koncertom nagrajencev tretjega mednarodnega pevskega tekmovanja in Nočjo skladateljev so sklenili letošnji festival Sem glasba, sem mesto, ki je vsaj za te dni Novo mesto spremenil v glasbeno prestolnico Slovenije. Na pevskem tekmovanju je sodelovalo 34 pevcev iz 8 držav. Ocenjevala jih je 5-članska mednarodna žirija, tekmovalci pa so se potegovali za bogate nagrade v kategorijah opera in samospev. Tekmovanje je vsako leto boljše, bolj obiskano, višja kvaliteta in upam, da se bo v nadaljnih letih to, kar bomo v mislih, da bi se razvijalo res v eno veliko tekmovanje, to tudi stopnjevalo. Glede na prejšnja leta smo bili zelo lepo presenečeni, prijetno presenečeni in kot rečeno, najprej dober glas seže v 9. vas in upam, da bo drugo leto še več obiska. Letošnje mednarodno pevsko tekmovanje je že tretje po vrsti in je postreglo z neki izjemnimi dosežki naših solistov, ki so prišli iz cele Evrope. Opazujemo, da raven tekmovanja narašča in letos bomo zato prvič podelili zlato plaketo mestne občine Novo mesto. Nastopajoči si zasluži zlato plaketo za res izjemnim presežkom pri izvedbi programa. To pa lahko dobijo samo tisti, ki se res posvetijo študijo in dosežijo popolno perfekcijo. Strokovna žirija je bila pri svojem delu pozorna na vse aspekte, ki so ključni za dobrega pevca. To je skupek enih kvalitet, ne? Seveda glas, muzikalnost, nastop, kako nas dosežejo s svojim nastopom, svojo pripovedjo, še toliko bolj v samospevu, ne? Ki je še dost težja disciplina, podajanje besedila, izgovorjava, to je kot rečeno komplet enih kvalitet, ki jih mora pevec imeti. Žal pa je to v Sloveniji edino tovrstno pevsko tekmovanje. Mogoče zato, ker smo majhni, ker smo bolj orientirani na svojo sceno, a ne, zdaj bi pa glede na to, da smo v Evropski uniji, bi se radi odprli, bi radi se zgledovali po tudi tujih državah, ki imajo to vrstna tekmovanja in mislim, da ko bodo tujci tudi spoznali in prišlo še več tujcev, bo tudi za nas to ena obogatitev, tudi mogoče za naše teatre, tako da tudi z namenom prepoznavnosti, da tudi slišijo naše odmevne pevce, našo kvaliteto in upam, da v prihodnjih letih enako. A tukaj je v Novem mestu pravzaprav zdaj edino tako mednarodno tekmovanje in to se vidi tudi potem, ker se tukaj res prijavljajo zdaj mnogi pevci izdelani, vrhunski pevci iz cele Evrope. Letos je mejo Slovenije dejansko prebilo z tekmovalci iz 8 držav z velikimi ambicijami in izjemnim znanjem. Tudi mednarodno pevsko tekmovanje lahko v prihodnje naredi še korak naprej. Vizijo vidim tudi, da bodo mogoče tudi direktori naših teatrov prišli si pogledati finale, da bodo odkrili kakšen nov talent, ga povabili in da mogoče v prihodnjih letih, čez nekaj let, tudi da bi z orkestrom nastopali, da dobijo tudi ti mladi pevci priložnost koncertirati, pokazati svoj talent in mogoče se jim odpre karijera na ta način. Tisti, ki se na to najbolj spoznajo, so prepričani, da je v Sloveniji še veliko neodkritih pevskih upov. Talentov je ogromno v Sloveniji, predvsem glasbenikov, klasičnih in na žalost nimajo vse institucije za to posluha, da bi jih odkrivali, da bi jih vzeli v svoje okrilje, ker mislim, da Slovenija je leglo umetnikov. Letošnji festival Sem glasba, sem mesto je bil sestavljen iz 6 odličnih koncertov in bogatega spremljevalnega programa. Mi organizatorji smo malo utrujeni, ampak zadovoljstvo je izjemno veliko, saj se ljudje odzivajo. Ne samo novomeščani. Pravzaprav smo veseli tistih klicev iz cele Slovenije, ki kličejo naše tajništvo in sprašujejo, če so na voljo še vstopnice za naše koncerte. Posebej otvoritveni koncert je prebil vse naša pričakovanja, da so prišli ljudje iz cele Slovenije gledati Novo mesto prireditev. Želja za njihovo prihodnost je, da bodo v zavodu Novo mesto sposobni organizirati festivale, ki bodo primerljivi s festivali velikih evropskih mest.